Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Dovolite, da preberem govor predsednice republike v njenem imenu. Res je, da ne zelo želela biti tu med vami, pa je žal prišlo do težav z letalskim poletom. Spoštovane gasilke in gasilci ter visoki predstavniki Gasilske zveze Slovenije, spoštovani minister za obrambo, spoštovani župan občine Žalec, spoštovani predstavniki gasilskih zvez iz drugih držav, cene pripadnice in pripadniki sil za zaščito in reševanje, drage občanke in občani ter vsi prijatelji gasilstva. Današnji dogodek je edinstven praznik gasilstva. Predvsem zato, ker nam danes vsi vi, zavidljivo število ešalonov, kažete izjemno razsežnost ter tradicijo gasilstva v Sloveniji. 154 let organiziranega gasilstva ter več kot 170 tisoč članic in članov v prostovoljnih gasilskih društvih ima neprecenljiv družbeni pomen, saj je osnovno poslanstvo gasilstva plemenito in nesebično, reševanje življenj in premoženja. Poleg tega pa tudi zato, ker začetki gasilstva leta 1869 sega je v obdobje prebujanja slovenske narodne zavesti ter želje po enotni državi. Tako lahko ugotovimo, da je gasilstvo že od svojih začetkov prispevalo tudi k izgradnji vrednot, poguma, povezovanja in enotnosti slovenskega naroda. Vsak narod rabi vezivo, neko trajno nit, ki postane njegova identiteta in osrednja bit njegovega delovanja. Običajno so to kultura, jezik, umetnost in pomembni posamezniki ter zgodovinski dogodki. To velja tudi za Slovenijo. Vendar pa imamo poleg tega še nekaj posebnega, navdihujočega. Imamo gasilstvo, ki mu je uspelo povezati posameznike, starejše in mlade, aktivnosti različnih lokalnih okolij ter udejanjati vrednote, kot so socialni čut, humanitarnost, nesebična pomoč, solidarnost in požrtvovalnost. Spoštovani, ni veliko dejavnosti, ki bi tako močno in trajno povezala skupnosti, zato smo lahko na tradicijo gasilstva zelo ponosni. Nedvomno sta gasilstvo in prostovoljstvo v krvi, v DNK-ju Slovenk in Slovencev, prebivalk in prebivalcev naše Slovenije. To smo videli v vseh preteklih ujmah. Naj omenim žled, požare na Krasu in aktualne katastrofalne poplave. Obseg izkazane pomoči in solidarnosti je bil v vseh naravnih nesrečah nepredstavljiv, srčen, izjemen. Po vsem doživetem je jasno, da ima narava svoje zakonitosti, ki jih premočno kršimo in se še vedno ne zavedamo dovolj, da smo za katastrofe odgovorni ljudje, ki narave ne čuvamo dovolj, saj z nepremišljenimi posegi rušimo njeno ravnovesje in povečujemo nepredvidljivost klimatskih sprememb. Kljub večjemu zavedanju o nujnosti reševanja te problematike, pa žal na globalni ravni še vedno ni dovolj sodelovanja in ukrepanja. Čas teče, posledice za biodiverziteto pa postaja vse večje in žal tudi vse bolj nepovratne. Vsi moramo prevzeti odgovornost za prihodnji razvoj planeta, saj ne gre le za nas, ampak predvsem za naše otroke, za naše zanamce. Zato me posebej veseli, da Gasilska zveza ter gasilke in gasilci v društvih veliko pozornost namenjate mladim, da se med generacijami predaja čut do pomoči sočloveku ter do reševalnega in humanitarnega poslanstva gasilske službe. Mladi so namreč tisti, ki bodo odločali, kakšen bo svet v prihodnosti. Zato bi se rada iz srca zahvalila Gasilski zvezi Slovenije, vsem gasilskim zvezam ter prostovoljnim gasilskim društvom za predanost pri predvajanju znanj ter za srčnost pri vzgojih mladih generacij gasilk in gasilcev. S tem namreč ne ustvarjate le večje požarne varnosti, ampak ključno vrednost podstat naše družbe – solidarnost. Cenjeni vsi zbrani, sodobne okoliščine zahtevajo odporen sistem varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami. Za učinkovito delovanje vseh enot in sestavov sil zaščite in reševanja so potrebni dobra organiziranost, usposobljenost,
odzivnost in opremljenost enot. To se je pokazalo tudi v zadnjih poplavah, ko so ekipe delali z nadčloveškimi napori, velik del opreme pa je bil uničen. V tej zahtevni situaciji smo videli, kako pomembni sta podpora posameznikov, lokalne skupnosti in podpora države. Zato me veseli, da je vlada pristopila k povračilom stroškov za intervencije, da bodo lahko sile za zaščito in reševanje čim prej v polnem obsegu izvajale svoje naloge in poslanstvo. Intervencija je zaključena, zdaj morajo biti vsi napori usmerjeni v sanacijo prizadetih območij. Verjamem, da jo bomo s skupnimi močmi uspešno izvedli in predvsem prizadetim čim prej pomagali do ustreznih življenjskih pogojev. Drage gasilke in gasilci, dovolite mi, da se vam v svojem imenu ter v imenu Slovenk in Slovencev, prebivalk in prebivalcev iz vsega srca zahvalim za vaš neizmeren pogum, srčnost, sočutje in solidarnost. Iskrena hvala, ker s prostovoljnostjo in pomočjo sočloveku gradite boljšo družbo. Hvala, ker v zelo nevarnih okoliščinah na prvo mesto postavljate ranljive. Hvala, ker vedno znova dokazujete, kako znamo v težkih časih stopiti skupaj. Hvala, ker ste vedno ob nas, za nas. Hvala, ker se vedno in povsod, brez odlašanja, odzovete na klic ljudi, na klic na pomoč. Srečno, gasilke in gasilci, ste v naših srcih. Hvala.